Zdravo, Sergej tukaj. V naslednjih 3 minutah vam bom pokazal, kako lahko stopite na pot do bolj prepričljivih prezentacij že danes. V čem je problem? Saj veste, strah vas javnega nastopanja, mogoče imate stres pred naslednjo prezentacijo, ali pa jasno ne odgovorite dovolj razumljivo in dovolj natančno, ali pa imate suho grlo, takrat, ko dobite vprašanje iz občinstva in ko se odloča, ali boste kaj sploh prodali na tej prezentaciji ali ne. In kaj naredite potem? Iščete nasvete prijateljev, sodelavcev, strokovnih ljudi iz tega področja, greste mogoče na razne tečaje javnega nastopanja in tako naprej, kjer nastopajo recimo tudi znani voditelji TV ali pa radijskih medijev. In kaj se potem zgodi? Po 3 dneh ne boste imeli vseh teh znanj več, ne boste se tega zapomnili, ne boste imeli prepričljivega nastopanja v malem prstu in najslabše, kar je, ne boste imeli prezentacije, ki bo na koncu prodala vašo idejo, izdelek ali storitev. Samo to šteje na koncu. Namreč lahko potem kupite tudi kakšno knjigo in ene marketinške agencije tudi to počnejo. In potem jasno na svojih lastnih prezentacijah njihovi strokovnjaki naprimer rečejo takole, ko morate skleniti prste kot to. Ampak tole ni drža, da sklenete prste recimo, iz te knjige Govori se telesa Alana Piza. Ampak tudi tole ne pomeni, tole ženske zelo razoroži, če boste takole predstavljale, ne boste prodali skoraj nič na koncu. Sklenjene prste v tej knjigi pomeni, da sklenete prste tukaj, v dlaneh, imate odprte dni, predstavljate svoje znanje in na koncu boste nekaj prodali. To je to. In še recimo tretji primer, poznam nekega strokovnjaka, ki je slab in ima govorno hibo, ki ne bo nikoli odpravil do konca življenja. Potem prezentacije mogoče njegove tudi niso tiste najboljše, še vedno so, recimo ima strah pa grč, kot rečemo temu pred javnim nastopanjem. In tudi samo prezentacijo strukturno ne naredi tako, da bi lahko prodala še več. Pa vseeno na koncu proda na nekaterih prezentacijah tudi več 10 000 evrov svojih izdelkov svojega podjetja. Zakaj? Zato, ker je prepričljiv. In kaj naredite lahko danes, da boste bolj prepričljivi? Več možnosti imate, vsaj iz tega mojega bloga prezentacija, kjer želim, da se naučite kvalitetnega javnega nastopanja, ker nihče noče videti več slabih prezentacij. Ena možnost so brezplačni video nasveti. Te sem delal poleti, leta 2011, sicer so bolj smešno obarvani nekateri, ampak dejansko so to uporabni nasveti, dobro posneti, nobenega šuma ni kot nekateri vam ponujajo nasvete, skratka z ljubeznijo, z veseljem, za tisto motivacijo, da boste dosegli boljše prezentacije. In nekateri mi že pišejo po elektronski pošti, da že dosegajo boljše prezentacije ravno zaradi tega, ker so poslušali in upoštevali moje brezplačne video nasvete. Potem druga možnost, če želite samo boljše prezentacije, pa ne znate, kako narediti v PowerPointu ali drugem programu, imam že 3 leta na voljo takšen poseben prezentacijski CD-ROM. Odkrili boste skrivnosti dobrih, uspešnih prezentacij, nekaterih pasti, ki jih morate paziti pri tem in kako recimo narediti različne modele predstavitve, glede na to, kaj ponujate in kaj prodajate. In seveda še tretja stvar, prepričljiv prezenter. Kompleten paket, se pravi ne samo to, da vas pripravim za dobro prezentacijo, da odkrijete vse skrivnosti, kako boste na koncu kaj prodali, kako strukturirate vaš javni nastop, ampak tudi potem lahko komentiram vašo prodajno prezentacijo, imeli boste še tisti CD-ROM, ko ste ga prej omenil, na voljo, da boste lahko dostopali do njega kadarkoli prek interneta in še na voljo torej nasveti, ki vam bodo vsekakor pomagali pri vaši prezentaciji. Torej vse, kar naredite danes, lahko ali greste pogledati brezplačne video nasvete, ki po mojem so edinstveni v Sloveniji, potem lahko kupite CD-ROM, ki je potem mogoče tisti za stalno, noben strošek, to ni vaša investicija, zelo mala za to, če ima želite samo boljše prezentacije. Ali pa pogledate vse, kar piše na tej strani, da se lahko potem skupaj enkrat dobimo, vas odkrijemo vse tele skrivnosti, ki jih imam jaz v 17-18 letih mojega javnega nastopanja, ker moje nastopi na koncu morajo prodati, če ne niso uspešni. In nekatere tehnike NLP ali neurolingvističnega programiranja sem tudi vključil v ta tečaj, ampak zares NLP vam ne pomaga več prodati recimo za nekaj 10% ali pa 20%, ampak samo za kakšen odstotek, 2, 3, ko že znate prodati nekaj. Moje tehnike vam bodo pomagale prodati, če zdaj niste prodali nič, vam bodo pomagale prodati tudi 10, 20 do 40% ali pa še več kupcev na vaši prezentaciji bo kupilo. Poglejte si vse spode, priporočam vam tole, a uporabite vsaj tele brezplačne nasvete, v vsakem primeru boste imeli od danes naprej boljše, prodajne in prepričljive prezentacije. Hvala, da ste me poslušali, veliko uspeha vam želim pri vaših prezentacijah in postanite prepričljiv prezenter.